Dragi moji, dobrodošli spet na mojem kanalu Gospodu je moja moč. Rada bi delila z vami sporočilo Kraljice miru, ki ga je povedala danes 25. februarja 2023 v Medžugorju. Dragi otroci, obrnite se in oblecite se v obleke pokore in osebno globoko molitev ter ponižno prosite vsemogočnega za mir. V tem milostnem času vas želi Satan zapeljati, vi otroci pa se ozrite k mojemu sinu in mu sledite proti kalvariji v odrekanju in postu. Z vami sem, ker mi vsemogočni dovoli, da vas ljubim in vodim proti radosti srca, v veri, ki raste za vse tiste, ki ljubijo Boga nad vse. Hvala, ker ste se ozvali mojemu klicu. Hvala Kraljici miru. In še posebno vsemogočnemu Bogu za to milost, ki nam jo skazuje vsakega v mesecu. Bogu hvala. Če vam je všeč ta video, se naročite na moj kanal Gospodu je moja moč. In brezplačno pritisnite zvonček, da boste vedno na tekočem, ko objavim novi video. Lajkajte in komentirajte, vesela bom vaših predlogov. In če želite, me lahko podprete s tem, da delite. Hvala, Bog vas blagoslovi.